Visoka šola za proizvodno inženirstvo deluje od leta 2010 na področju, ki je ključni gospodarski temelj Slovenije. Zato so tudi možnosti za zaposlitev naših diplomantov odlične. Izvajamo študijski program z nazivom Sodobno proizvodno inženirstvo. Poudarki v programu so na področju izdelovalnih tehnologij in proizvodne logistike, torej na področjih, ki so najbolj pomembna za uspeh proizvajalnih podjetij, ki delujejo kot poddobavitelji večjim podjetjem ali pa razvijajo tudi lastne izdelke. Diplomanti pridobijo naziv diplomirani inženir strojništva, izvajamo izredni študij, ki je prilagojen zaposlenim. Največja prednost naše šole so izvajalci pedagoškega procesa. Prav vse strokovne predmete izvajajo profesori, ki prihajajo iz industrijskega okolja. Zato je študij praktično naravnan in učinkovit. Druga najpomembnejša prednost pa so prostori, v katerih delujemo. V sodelovanju s Šolskim centrom Celje in Razvojnim centrom Rudarstva Slovenije imamo dostop do najsodobnejše opreme na področju konstruiranja, numeričnih simulacij, izdelovalnih tehnologij, avtomatizacije in robotizacije. Študente se seznanjajo z najsodobnejšimi izdelovalnimi tehnologijami, izvajajo vaje na strojih in se učijo uporabo računalniških simulacij za optimizacijo izdelkov in orodij. Glede na povratne informacije, ki jih dobimo od študentov, so ti dejansko najbolj zadovoljni, da lahko skenirajo z 3D optičnim skenerjem in te skene potem ovrednotijo v računalniški točilnici, naredijo reverse engineering oziroma meritve. Študenti imajo na vajah dostop do te opreme in se jo naučijo uporabljati. Za izvajanje prvostopenjskega študija strojništva smo ustvarili optimalne pogoje poučevanja in vabimo študente, da se nam pridružijo. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in oviranosti.